Ivan Cankar, Njena podoba. O prešcah. V teh časih neutešenega in neutešljivega hrepenenja se spominjam dogodka iz davnih let. Lepo jutro je bilo, ko sem se vzdramil. Sonce je sijalo, redki, nemirni jesenski oblaki so begali po nebu in pod njimi so begale sence preko ceste, preko strehi na polje čez goro v daljavo. Oblekel sem se hitro, popil v naglici kavo in nato sem se napravil na pot. Poiskal sem veliko vrečo, v kakršnih nosijo krompir, in se me zakrpal, ker je bila razparana. Zuna je zaklical Lojze in vrgal sem vrečo preko rame, vzel palico v roko ter se napotil. 10 let mi je bilo takrat. Lojze je bil še mlajši. Ne vem, kakšen se bil jaz, ali Lojze je bil zelo majhen in slab, bel in nežen je bil v obraz in gledal je srepo z velikimi očmi. Dejal je, da bo slikar. Bog vedel, če me sanjal. Zdaj pa že mrtev. Ali pa se je izgubil v svetu, ki je tako prostran. Postala sva pred sosedovo hišo in prišel je Tone, ki je imel tudi veliko vrečo preko rame. Za njim je prišla njegova sestra Hansa. Najmlajša je bila izmed nas vseh. Veliko materino ruto je imela na glavi in iz rute je gledal zelo droben, bolehen obraz. Pogledal sem jo in se mislil, da ne zmore tako dolge poti. Toda šla je. Sprva se nismo ustavili nikjer. Hodili smo hitro in veselo. Po noči je deževalo in blato je cmakalo pod bosimi nogami. Zavili smo si hlače do kolen in Hansa si je izpod recala krilo. Kmalu se je vzdignil pred njami klanec in pot je bila gladka, izmita. Tone se je zadel z nogo ob kamen. Sedel je ter si brisal stravo kri. Pod nami je bila že ves čas in še dalje v dolini so se svetile bele trške hiše. Vse je bilo kakor umito, okopano. Prazniško se je lesketalo jabolko na zvoniku Frane cerkve. Vse okoli nas pa je bila božja samota. Domenili smo se, da ne pojdemo do prešce, ne o vas, v trg. Tolpe otrok so lazile tam od hiše do hiše, berači, razcapani popotniki. Ljudje so jih gonili od hiše in če so jim dali kruha, so ga drnjali ter loputali z durmi. Lojze se je bil domislil prvi. Gledal je z velikimi očmi in je dejal, tam je vse drugače, tam, za hribi. Ne, prišli bi domov s praznimi vrečami. Jabolk bi nam dali, hrušk, polne peharje in tistih koruznih hlebcev, kakor jih pečejo tam. Nizki so, rumeni in lepo diše. Rjava skorja je razpokana, kakor pri pogači. Da, kdor si upa tako daleč? Zavila se je pot nekoliko navzdol v tiho dolino, kjer so ležale dolge lehe. In tako je izginila ravnina za nami. Sami smo bili, nad nami nebo, kjer so begali jesenski oblaki. Razgovarjali smo se prej ali v tem trenutku, ko je vzrasel hrib, med nami in med ravnino, ki je bila naš pusti dom, smo utihnili. Drugačno je bilo vse življenje zdaj in tudi sami smo bili drugačni. Zganilo se je o meni nejasno in boječe, da bi se vrnil. Spogledali smo se ali šli smo dalje. Zdelo se nam je, da hodimo že dolgo. Neprestano se je pot vzdigala in se je spet spuščala. Zmerom je bila enaka. Enaki so bili vsi holmi in lazi. In zmerom iste so bile tudi njive in črne tepke, ki so rasle v poti. Kakor da bi se nihče ne premikal in bi bilo vse mirno, začarano. Samo oblaki so hiteli. Tone je skočil preko trnove meje in je pohitel na holom, da bi se ozrl naokoli. Tam je vas, zvonik se sveti, je zaklical. Saj sem vedel, da pridemo kam, je dejal Lojze mirno in šli smo dalje. Res je bila že blizu vas, ali nismo jo mogli videti, dokler nismo bili tam, ker je bila skrita v drevju, samo mala, žalostna cerkev je stala na nizkem okroglem holmu, krtini podobnem in je vzdigala zvonik s pozlačenim jabolkom,
Dvigal se je zvonik, pa se ni mogel vzdigniti visoko. Presegal je komaj visoki oreh, ki je stal na pokopališču. Ozrli smo se. Stopili smo v prvo vežo. Prav, za durmi smo obstali in smo se tiščali k zidu. Temno je bilo v veži, dišalo je po sveže pečenem kruhu. Molili smo oče naš, ali slišal se je skoraj samo tanki glas Hančin, ki je stala spredaj in je sklenila roke in se ni nič bala. Odprle so se duri, umoknili smo, neobrita kmečka glava z veliko poho, ko je pogledala iz sobe. Zagodrnjalo je in duri so se zaprle. Počakajmo, je dejal Tone in se pomaknil bliže proti pragu. Tedaj so se oglasili urni ženski koraki globoko v veži, v temi. Zaškripalo je nekaj in na to je prišla dekla. Prilesala me pehar suhih hrušk in četvero koruznih hlebov, majhnih, ploščatih in lepo dišečih. Dekla je bila debela, umazana in neprijazna ženska. Pogledala nas je po strani, ni rekla nič in se je vrnila. Posedli smo veži na tla, prešteli hruške in jih razdelili. Spravili vse skupaj v vreče ter se napotili dalje. Vas je bila majhna, zato blatna in pusta. Hiše so se tiščale na kupu kakor kokoši in vse je bilo tiho, kakor da bi imeli mrliča v vsaki hiši. Nekje ob vrtu se je prikazal fant. Gledal je nekaj časa moče, nato je zaklical nekaj zategnjenim, smešno pojočim glasom. Pobral je kamen ter ga zalučal za nami. Lakota beraška, je dejal, se je razjezil Tone. Hotel se je spotiti za njim, ali premislil se je predsej in je samo zakričal. Le pridite enkrat dol ti, coklar. Tone sam ni vedel, kako si je izmislil coklarja. Zasmejali smo se in smo se napravili v drugo vežo.